prehajamo na prvo točko dnevnega reda, to je na drugo obravnavo predloga zakona o spremembi Zakona o Vladi Republike Slovenije v okviru skrajšanega postopka. Preden odprem to razpravo, bi vas rad samo opozoril na prvi odstavek 134. člena Poslovnika Državnega zbora, ki govori o tem, da se opravi razpravo po posameznih členih, katerim so bili vloženi amandmaji, ter glasovanje po posameznih amandmajih. Opozarjam torej, da se pri razpravi držite posameznega člena, da se ne bomo potem prerekali ali kakorkoli obsojali, kdo krši poslovnik ali kdo ne. V razpravo dajem 4. člen ter amandma Poslanske skupine Levica Vesna. Samo uvodoma, gospod predsedujoči, zadnjič ste recimo vodji naše poslanske skupine že uvodoma v prvih sekundih prekinjali povsem utemeljen postopkovni predlog, pravilen, želel je napovedati obstrukcijo, medtem ko ste, mislim, da najprej Černaču, pa potem Poglajnu dovolili povsem neupravičeno izvajanje. Gospa Grgurevič, samo malo, sedaj že napovedujete, pravite, da gradite mostove in boste imeli enake vatle za vse. Tako da sedaj, da vi ob amandmaju Levice že napovedujete, kako boste prekinjali besede, potem imejte prosim enake vatle za vse, tudi za poslance Svobode. Ta zakon, torej ne bomo nasprotovala. Tudi naš predsednik je že dejal, da bi se ob sestavi sedanje vlade tudi mi odločili za manj ministrstev. Gospa Grgurevič, oprostite, ker vas prekinjam, dajmo o 4. členu govoriti, če le lahko. Boste imeli enake vatle za vse, kaj ne? Tako da potem me pustite. Gospa Grgurevič, prosim vas, 4. člen. Gospod Stevanovič, da razpravljam. Tu bom torej zdržana, ne bomo se šli blokade in podobno, kar ste počeli na desnici. Bom pa tako dejala, sedaj vlada, tako vsaj izgleda, je že formirana. To, kar bo na papirju, v bistvu ne pomeni veliko. Gospa Grgurevič, moram vas prekiniti, nima smisla. Dajte, prosim vas, gospa Grgurevič. Tako da jaz pač menim in upam. Gospa Grgurevič, prosim vas. Opozoril sem vas vse, ne gre za napoved prekinjanja, ampak gre za napoved upoštevanja poslovnika. Prosim vas, imate drugačne vatle. Gospa Grgurevič, prosim vas za malo damske kulture. Če smo omenili, da bomo upoštevali poslovnik, ga prosim upoštevajmo. Res si želim, da poveste vsi, karkoli želite, ampak ko je treba upoštevati poslovnik, je pač treba upoštevati. In samo to sem napovedal in v primeru kršitve prekinitev. In to sem vam zdaj storil. Najlepša hvala za besedo. Gospod Stevanovič, oprostite, vi ste dopuščali poslancem SDS Gospa Grgurevič, hvala. Tem, ko jih drugim ne dopuščajo. Gospa Grgurevič, prosim vas, dajmo ohranjati nek nivo politične kulture v tem državnem zboru. Okrog odprite, se bom prijavila. Postopkovno vam bom pa pozneje razložila, kaj imam za povedati. Najlepša hvala. Spoštovani predsednik, jaz bi rada samo dodatno pojasnila glede tega, kar ste izrekli uvodoma pred razpravo o amandmajih. Namreč v preteklem mandatu je bila parlamentarna praksa, da pri prvem amandmaju se je dovolilo širšo razpravo, to so vsi, ki so vodili seje, dopuščali. Zato je moje vprašanje, a to pomeni, da se sedaj uvaja nova parlamentarna praksa in da se bo od danes dalje striktno držalo tega, kar ste povedal, da že pri prvem amandmaju ne bo dovoljena širša razprava, ampak zgolj razprava o posameznem amandmaju, toliko, da bomo vedeli pravila za naprej in da bojo pravila jasna za vse. Hvala. Odlično vprašanje. Če praksa velja slediti poslovniku in če prej taka praksa ni bila, da se je sledilo poslovniku, potem zdaj velja nova praksa. Gospa Meira Hot, postopkovno, začnite prosim s postopkovnim predlogom. Postopkovni predlog v skladu z poslovnikom vam podajam predlog za organizacijo delovnega posveta, ker nas boste vse poučili o novih parlamentarnih praksah, ker namreč parlamentarna praksa je seveda del celovitega delovanja tega državnega zbora dobrih 30 let in
Niste prvi, ki jo spreminja, tudi v prejšnjem mandatu so jo določeni spreminjali, pa smo se potem ostali morali prilagajati in učiti, ni noben problem, ampak zaradi nekega delujočega okolja, zaradi neke predvidljivosti, ki so jo pa vsi poslanke in poslanci zaslužimo, mislim, da bi bilo najboljše organizirati delovni posvet, kjer nam boste povedali, kaj se od nas pričakuje, ker morate povedati eno stvar, poslovnik in parlamentarna praksa dolgoletna, ki se ustvarja na osnovi določenih razlag, ponavljanj, ni vedno slabo nekaj, kar se je dolgo let izvajalo. Zato predlagam, da se pač dogovorimo in izvedemo nek delovni posvet, kjer nas boste poučili, ker kar je rekla kolegica Kozlovič, absolutno drži. Bila je zdaj dolgoletna parlamentarna praksa, da se ob vložitvi prvega amandmaja opravi splošna razprava, na to pa se omeji izključno na posamične člene. Če želite, da dosledno, izključujoče in zelo ozko razlagamo, potem upam, da bo to za vse veljalo za nadaljnja 4 leta, ampak zato, da smo vsi skupaj, da vemo, kaj nas čaka, res predlagam, da nas poučite. Najlepša hvala, gospa Meira Hot, sicer odličen predlog. Žal mi je, da nekdo po mandatu ali več potrebuje mentorstvo glede poslovnika. 134. člen, prvi odstavek govori tako: v drugi obravnavi predloga zakona Državni zbor opravi razpravo po posameznih členih, katerim so bili vloženi amandmaji, ter glasovanje o posameznih amandmajih. Torej, držimo se poslovnika. Potem imate parlamentarno prakso, se pravi dogovore in uveljavljanje prakse vodenja sej Državnega zbora, ki v 8. točki govori: govornik sme govoriti le o vprašanju, ki je na dnevnem redu. To je pa drugi odstavek 75. člena Poslovnika Državnega zbora. Vedno in posod lahko potrkate na vrata mojega kabineta in vam bom za to ponudil mentorstvo. To iskreno govorim. Tako da, če pa rabite posebno učilnico, pa tudi ni problem. Spoštovani gospod predsednik, to, kar ste sedaj izvedli, to res ni niti povezovalno, niti v obliki mosta, ampak je zelo žaljivo do mene kot do kolegice poslanke in kot do nekoga, ki ima vseeno neko znanje, ki ga gre spoštovati. In prosim vas, ne me podcenjevati z načinom, da me boste mentorirali. Zelo prijazno sem vam dala predlog za delovni posvet, ker na koncu koncev ste trije, ki vodite seje. Kolega Krivec vodi popolnoma drugače od vas. Jaz spoštujem veliko bolj, kako kolega Krivec sicer vodi. Še enkrat, bila je praksa, tudi mi smo jo, tudi ti si jo, Danijel, izvajal v preteklem mandatu, da smo v prvi razpravi širše, tudi vaša kolegica generalna sekretarka to ve, da je bila ta praksa, in zdi se mi zelo podcenjujoče do mene, da mi govorite o mentoriranju na način, da ne vem, kaj sem nevedna ženska, pa me morate poučiti. Tudi sama menim, da ste bili do magistre Hot podcenjujoči, je pravnica in bivša podpredsednica Državnega zbora in menim, da je vi nimate o čem podučevati. Prosim vas, tudi jaz kot pravnica s pravosodnim izpitom, da preberete še, ker berete člene o repliki in pojasnite, zakaj ste zadnjič Černaču in Poglajnu pustili popolne zlorabe in ali torej želite pri repliki pa dopuščati popolno zlorabo replik, ker jih bom tudi jaz potem zlorabljala in morate potem tudi poslancem Svobode dopustiti, da replike zlorabljamo za razpravo. To sem razumel kot postopkovno za prejšnjo sejo še. Sedaj, da vidim, kako se obnašati. Ali torej lahko replike zlorabljam, tako kot lahko to počno poslanci SDS. Hvala. Gospa Grgurevič, sem vam neposredno po vašem postopkovnem predlogu prejšnjo sejo razložil, zakaj sem ocenil, da je bil gospod Černač, da je imel pravico do replike. In to sem storil popolnoma v skladu s poslovnikom in velja, da je bila moja odločitev pravilna. Gospa Hot, zares vas nisem hotel užaliti in se vam ob tej priliki opravičujem. Hotel sem samo izraziti dobro namero, da smo pripravljeni nuditi mentorstvo. To, kar ste zdaj izvedel nad 3 poslankami in vse podučeval na vaš vzvišen način vodenja, je nedopustno. Vi tudi vsakič poveste, na vsaki seji, da je najprej postopkovno, prosim, da poveste potem naprej. Prosim, pokažite mi člen in preberite, da v členu postopkovnem moraš najprej to povedati kot prva stvar. Kot drugo, cenim, da ste se opravičili, ker to bi bilo tudi moj vaš predlog, da se gospe poslanki Hot opravičite. Kjer stavek gre prvi, ni potrebno ne vam pokroviteljsko povedati, ne poslancu na ta način obrazložite. Če pa boste spreminjali na ta način, pa prosim povejte. Pravzaprav ničesar ne spreminjam, samo držim se poslovnika. In ni nobene potrebe, če govorim o temu, da določen člen poslovnika govori
ali pa da berem točno določbo poslovnika, da to smatrate kot naduto. Vsi jo pač lahko preberemo. Tukaj res ni potrebe za te stvari. Kar se pa tiče tistega vašega očitka, ne, da želim, da je najprej povedan postopkovni predlog, je to popolnoma logično in s tem se je strinjala tudi v svoji javni objavi bivša predsednica Državnega zbora, ko je povedala, da je prav za vse prisotne in za predsednika, da se najprej pove, kakšen je postopkovni predlog, da se sploh lahko oceni, a gre za upravičeno postopkovno zadevo. Prosim, da decidirano citirate člen poslovnika, kjer piše, da moraš pri postopkovnem predlogu najprej izreči svoj postopkovni predlog in ga šele potem obrazlagati, ne pa, da imaš na voljo tiste 3 minute, kjer ti lahko najprej razložiš in na koncu poveš postopkovni predlog. Prosim, decidiran citat in to so pravila, ki so v poslovniku. Pravite, da se boste držali poslovnika, torej se ga držite. Citirajte nam, prosim, ta člen. Žal mi je, da ta čas, ko ste se borili, da dobite postopkovno, da niste poslušali tega, kar sem ravno povedal. Ne piše tega v poslovniku. Jaz sem vas pustil pri besedi, prosim vas. Ne morem vam citirati tega v poslovniku, ker tega v poslovniku ne piše. Piše pa to, ne, kdaj postopkovna pravica pripada poslancu. In ne, da bi ocenil, ali mu pripada ali ne, potrebujem v začetku vedeti, kaj je postopkovno. In to je fair do predsednika Državnega zbora in to je fair do vseh poslušalcev. In to sem povedal že na prejšnji seji in to vam še enkrat govorim. In to je podprla tudi z javno objavo bivša predsednica, ker to je zdrav razum. Gospod predsednik, jaz bi vas rada, in to je moje postopkovno, spomnila na 7. člen poslovnika tega Državnega zbora, ki pravi, da Državni zbor predstavlja predsednik, v 19. členu pa so vaše pristojnosti taksativno navedene. Skratka, vi nas predstavljate in ste zgolj prvi med enakimi, latinsko primus inter pares. Med vašimi pristojnostmi ni poučevanje poslancev, šolanje poslancev in tudi ni pokroviteljska drža do nas ostalih. Hvala lepa. 7. in 19. člen. Brali ste mi misli. Nadaljujemo z razpravo. Izvolite, gospa Grgurevič, postopkovno. Začnite s postopkovnim predlogom. Ja, jaz dajem postopkovni predlog, da zaradi pač dvojnih meril, ki se jih poslužujete, enako kot ste predlagali pri drugih postopkovnih predlogih, udejanjite tudi pri replikah. Se pravi, najprej naj poslanec pove, v čem je bil narobe razumljen, ne pa da dopuščate poslancem SDS zlorabo, zato ker ste pač se vi tako odločili. To tako ne gre. Se pravi, najprej poslanci povejo, v katerem delu so bili napačno razumljeni in potem izvedejo repliko, če ste tako dosledni. Hvala. Odlično, gospa Grgurevič, dober predlog, hvala vam. Nadaljujemo z razpravo.